it's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe, and I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down. Živijo in lepo pozdravljeni v praznični peki. V naši kuhini ta mesec nastajajo same dobrote in tudi danes ne bo čist nič drugače. Pripravljali bomo praznično gibanico. Nekoliko bolj enostavno različico klasične prekmurske gibanice, ker doma pa čas vse to speči. Krakcija. Najprej vzamemo stopljeno maslo in z njim premažemo pekač premera 27 cm. Za celotno gibanico bomo uporabili 100 g masla. Nato vzamemo pol kilograma vlečenega testa in če delate okroglo gibanico kot jo jaz, ga takole obrežete. Vlečeno testo imejte vse skozi pokrito s krpo, zato da se vam ne posuši. Pričnemo z zlaganjem gibanice. Spodaj bomo najprej postavili 3 plasti vlečenega testa, vsako premazano z maslom. Nato vzamemo makov nadev. Uporabili bomo 200 g maka in sedaj ga bomo polovico potresli povrh vlečenega testa. Povrh maka posujemo sedaj 30 g sladkorja. Dodamo še približno deciliter sladke smetane in pokrijemo z naslednjo plastjo testa. Tudi to premažemo z maslom. Sedaj je na vrsti skutni nadev. Vse skupaj bomo uporabili pol kilograma pasirane skute, tokrat pa jo dajemo polovico na našo plast. Razporedimo jo enakomerno povrh testa. Sedaj dodamo še nekaj žličko vaniljevega sladkorja in 45 g sladkorja. Povrh vsega pa naribamo še malce limonine lupinice za fino aromo. Tudi makovo plast pokrijemo s plastjo vlečenega testa in ga premažemo z maslom. Za orehov nadev bomo vse skupaj potrebovali 250 g mletih orehov. Polovico jih razporedimo povrh testa. Dodamo 25 g sladkorja, 5 g vaniljevega sladkorja. In polovico žličke cimeta. In vse skupaj prelijemo z decilitrom sladke smetane. Sedaj na vrsti jabolčni nadev. Vse skupaj bomo uporabili kilogram naribanih jabolk. Mi jih dodamo tokrat polovico. Dodamo malce cimeta in 45 g sladkorja. Pokrijemo z novo plastjo in vse plasti preprosto ponovimo. Torej, makova, skutina, orehova in jabolčna fila pride sedaj gor. Ne
Namesto limonine lupinice bi lahko dodali tudi pomarančno, če želimo nekoliko drugačen okus gibanice. Jaz mak in orehe prelivam sladko smetano, lahko pa naredite tudi mešanico sladke in kisle smetane. Nekateri dodajo tudi kakšno jajce notri. Takole, naša gibanica je sedaj končno zložena. Vrhni jabolčni nadev pokrijemo s plastjo testa, premažemo s topljenim maslom in na to dodamo povrh še eno plast testa. Prelijemo še z decilitrom sladke smetane in vse skupaj prestavimo v pečico. Pekli bomo pri 180 stopinjah Celzija 45 do 50 minut. Gibanica se nato popolnoma ohladi, jo vzamemo ven iz pekača. Posujemo sladkorjem v prahu. Postrežemo pa toplo ali pa nekoliko ohlajeno, kakor vam je ljubše. Dober tek vam želim.